Lep pozdrav vsem svetnicam pa svetnikom. Pozdravljam tudi predstavnike medijev in pa vse tiste, ki spremljate sejo preko televizije. Najprej prosim za potrditev prisotnosti z glasovalno napravo. Ja, prisotnih je 18, očitno je, da ni pravilno pritisnil. Seja je sklepčna. Odsotno se je upravičil gospod Jernej Verbič, da bo zamudil ali pa morda tudi ne pride. Gradivo ste prijeli skupaj z vabilom 3.5. Občinski svet tudi obveščam, da v skladu z 26. členom poslovnika občinskega sveta na dnevni red 30. redne seje nismo prejeli nobenega predloga za spremembo dnevnega reda, zato je predlagani red, dnevni red potrjen. Dnevni red pa se glasi, in sicer te 30. redne seje, točka 1 zapisnik 29. redne seje in pa 14. dopisne seje, druga točka odlok o spremembah odloka o proračunu občine Postojna za leto 2018, tretja točka, odlok o spremembah in dopolnitvah občinskega podrobnega prostorskega načrta za območje Goričica ob Stari vasi, enote urejanja prostora, enota urejanja prostora PO 59/5, četrta točka, promet z nepremičninami in peta točka, pobude in vprašanja ter odgovori na pobude in vprašanja. Lahko počnemo za prvo točko, zapisnik 29. redne seje, in 14. dopisne seje. To gradivo je na straneh 1/1 in 1/4, 44. In prosim, da se prijavite na razpravo, odpiram prijave. Nihče, hvala. Zapiram prijave, torej prehajamo na glasovanje o sklepu. In sicer potrdita se zapisnik 29. redne seje in pa zapis 14. dopisne seje občinskega sveta. Sedaj je prisotnih 20 svetnikov in svetnic. Glasovanje je odprto, prosim, za glasovanje. Za je glasovalo 16, nihče proti, sklep je sprejet. S tem zaključujem prvo točko in smo pri drugi točki dnevnega reda, in sicer odlok o spremembah odloka o proračunu občine Postojna za leto 2018. To gradivo je na straneh 2/1 in do 2/7, skupaj s prilogami. Pri tej točki so poročevalci dnevnega reda Vanja Uljan Vičič, bivša svetovalka za računovodstvo, Robert Ozbič, sekretar za področje okolja in prostora, ter Martina Magajna Gržel, višja svetovalka, vodja režijskega obrata. In bi prosil kar Vanja tebe kot prvo, da podaš dodatno obrazložitev. Hvala za besedo. Rebalans je akt občine o spremembi proračuna med proračunskim letom. Z rebalansom se v bilanci prihodkov in odhodkov prihodki zvišuje za 1.438.000 evrov, odhodki za 2.882.000 evrov. Razlika med tem bo pokrita iz sredstev na računu ob koncu preteklega leta. V proračun se vključuje nova postavka, na kateri so sredstva za nujna investicijska dela oziroma tekoče vzdrževanje Kutinove hiše. Iz proračuna se izključuje postavka Medgen zaradi nepridobitve sofinancerskih sredstev. Zvišuje se poraba na postavkah stroški dela režijskega obrata, zvišuje se stroški zimske službe, stroški oziroma višina porabe na postavki za izgradnjo parkirišča za zdravstvenim domom Postojna, na urejanju komunalne infrastrukture v Hraščah, postavka investicijsko vzdrževanje večnamenskih objektov in pa sredstva se zvišujejo tudi na postavki, kjer so predvidena sredstva za nakup nepremičnin. Spreminja se tudi konstrukcija oziroma razmerje med viri financiranja na projektih gasilsko-reševalnega centra, ki so predvsem vezana na sofinanciranje po 23. členu zakona o financiranju občin in pa sredstva v okviru postavk oskrbe s pitno vodo.
to bilo z moje strani vse. Hvala. Hvala. Robert, bi še ti kaj dodal? Martina? Bomo pol pred razpravi, če bo potrebno. Hvala. Odpiram prijave na razpravo. Hvala, zaključujem prijave. Predlog sklepa se nahaja na strani 2/2 in sicer občinski svet občine Postojna sprejme odlok o spremembah odloka o proračunu občine Postojna za leto 2018. Sedaj prisotnih 21 svetnic in svetnikov. Kaj, želite dobo? Ja, ja. Hvala. Glasovanje odprto, prosim, za glasovanje. Za je glasovalo 21, proti nihče. Sklep je sprejet. S tem zaključujemo drugo točko in prehajamo na tretjo točko in sicer odlok o spremembah in dopolnitvah občinskega podrobnega Vanja, Robert, hvala. Martina, ti ostaješ ali greš? Ja, prosim. Se pravčujem. In sicer tretja točka odlok o spremembah in dopolnitvah občinskega podrobnega prostorskega načrta za območje Goričica ob Stari vasi. Enota urejanja prostora PO 59/5. To gradiva na stranek 3/1 do 3/7. Poročevalka je, ki je ne vidim. Prihaja. Prečevalka pri tej točki dnevnega reda je Anita Krajnc, višja svetovalka za urbanizem. In prihaja kje? Prijem Anita, da ne bomo čakali, sicer lahko jaz podam par besed, pa potem bo Anita. In sicer gre za novo naselje v Goričici. Aha, Anita je tukaj. Anita, prosim. Gre za novo naselje v Goričica, to je pri Stari vasi, individualnih hiš, gre za spremembo in sicer manjše popravke, predvsem garažnih prostorov, tako je bila nekje izražena volja teh bodočih, oziroma lastnikov bodočih investitorjev, tako da, Anita, prosim, da boš ti na kratko. Ja, ko je bila začeta sprememba in dopolnitve na podlagi pobude zasebnih investitorjev, predvsem zaradi teh faze gradnje, ker je občina v bistvu v letošnjem letu že skoraj dogradila to komunalno infrastrukturo in da bojo lahko oni pridobili gradbeno dovoljenje. Poleg tega se je potem pa še za te dimenzije garaž, ker so jih motile, ker so želeli pač drugačne garaže, kot je bilo predvideno po OPPR-ju. To je v bistvu to. Hvala, odpiram prijave na razpravo. Nihče? V redu, hvala, zaključujem prijave. Predlog tega sklepa je na straneh 3/2 in sicer občinski svet občine Postojna sprejme odlok o spremembah in dopolnitvah občinskega podrobnega prostorskega načrta za območje Goričica ob Stari vasi enote urejanja prostora. Enota urejanja prostora PO 59/5. Prehajamo na glasovanje, zdaj nas je 22. Pozdravljena. 22, prosim za glasovanje. Da glasujete, pardon. Za je 22, proti nihče, sklep je sprejet. Zaključujem tretjo točko in prehajam na četrto točko in sicer promet z nepremičninami. To gradivo je na stranek 4/1 do 4/5. Pri tej točki je poročevalka dnevna greda Maja Korošec, podsekretarka za premoženjsko pravne zadeve in Maja, prosim, da tudi ti podaš obrazložitev. Anita, hvala, lep večer. Hvala za besedo. Torej, predlaga se tretja dopolnitev letnega načrta pridobivanja nepremičnega premoženja in sicer gre za parcele v KO Postojna v približni izmeri 3100, skupni izmeri 3100 kvadratnih metrov. Gre za rezervno lokacijo za novo vrtec in pa za nepremičnine na Kolodvorski, ki so že kategorizirana cesta, asfaltirana,
okvirna cena nekje 35 evrov na kvadratni meter. Je pa fazi cenitve. Hvala. Hvala, Maja. Prosim, odpiram prijave na razpravo. V redu, hvala, zaključujem prijave. Gospod Zvonko Črnač, beseda je vaša. Ja, hvala. Glede točk 3 do 6, to je tisti del, ki se nanaša na pridobitev zemljišč za, kot je bilo rečeno, nadomestno lokacijo za vrtec, bomo mi predlog, da se ta zemljišča odkupijo, podprli. Ker gre za zemljišča, ki so nekako v ožjem delu mesta in glede na ceno, ki je tukaj predvidena, se nam zdi, da je to prava odločitev. Glede vsebine, zakaj se bodo ta zemljišča namenila, pa mislim, da je preuranjeno govoriti o tem, da se bodo namenila za vrtec. Mi na občinskem svetu v tem mandatu pogrešamo eno razpravo o tem, kako in na kakšen način se bodo reševale prostorske kapacitete za osnovno šolsko in predšolsko varstvo v občini Postojna v bodoče. Na začetku mandata smo čutili neko veliko zagnanost v tej smeri, ki je potem opešala. In praktično smo zdaj pred koncem mandata. V celotnem mandatu nismo prišli do tega, da bi strani občinskega vodstva dobili neko usmeritev, kako in na kakšen način se bo občina lotevala pereče problematike graden novih šolskih prostorov, predvsem pa prostorov za vrtčevsko varstvo v prihodnje. Oziroma, ali bo to reševala s podelitvami koncesij, kjer je to mogoče ali ne. Nič ni bilo storjeno v tej smeri praktično. To območje je dolgoročno gledano premajhno. Tudi leži na nekem delu, ki ne omogoča nekih normalnih pogojev za zagotavljanje vrtčevskega varstva. Tako da, glede tega, mislim, da mora občinski svet kaj reči. In tu predlagam, da reče najkasneje jeseni letos. Do takrat pričakujemo, da bo občinska oblast prišla z nekimi usmeritvami in da se bomo o teh usmeritvah tudi na občinskem svetu pogovorili. Reševanje problematike šol in vrtcev, kjer gre za objekte, ki so stari 45-40 let, govorimo o globočniku in vrtcu, grajeni iz azbestnih materijalov, kar je bilo za nekatere 8 let, 10 nazaj grozno problematično, zdaj pa nič več, ni ustrezno. Mi lahko nekaj časa rešujemo to situacijo s prizidki, ampak Postojna se razvija zelo hitro. Vidimo tudi, ni treba delati kakšnih velikih statistik, da bodo potrebe, kar se tiče te mlade populacije v prihodnih letih velike. In skrajni čas je, da se tega problema lotimo resno. Pravi, da se odločimo o tem, ali bo Postojna dobila novo šolo in nov vrtec, ali bo dopolnila javni program vrtca tudi z razpisom koncesije ali ne in kdaj bo to naredila. Tako da mi bomo pač te nakupe podprli. Med drugim, kolikor se jaz spomnim, je na tem zemljišču, ki je navedeno pod eno izmed teh številk med 3 in 6, tudi v obstoječih prostorskih načrtih predvidena gradnja nekega bloka stanovanjskega. Tudi tega v zadnjih letih primankuje. Mi v zadnjih letih nismo zgradili enega stanovanja v Postojni za oddajo v najem. Tako da mislim, da se velja v tem pred odločitvijo, kaj bo na teh zemljiščih, temeljito pogovoriti. Ne nazadnje ima država v Postojni ogromno zemljišč, ki jih ne potrebuje zase. Imamo tam med zdravstvenim domom in šolskim centrom ogromno zemljišč, ki so v lasti šolskega ministrstva, kjer pač treba videti, ne, in spostaviti nek kontakt, probati kaj zamenjati, se dogovoriti, skratka, treba najdeti neko rešitev za naprej, za naslednjih 30-50 let, ne. Ker, če bi tako gledali na prestranku, bi tudi tam delali še ene dva ali pa tri prizidke, ne pa nove šole in vrtca, kar se je zgodilo pred leti. In se je podrl takrat prizidek, ki bi naredil 7 let nazaj, ne. Na prestranku smo podirali prizidek, ki bi star 7 let, ker je bila takrat rešitev, ki je bila takrat predlagana pač začasna in ni bila celovita. In jaz si ne predstavljam, da bomo čez 10 let podirali prizidek, se bo začno čez 2 leti graditi pri Globočni, ker je bila rešitev nedomišljena. Ali pa da bomo podirali neko dodatno enoto vrtca, kar jo itak bomo, po moje, glede na to, kako je na silo bila postavljena, ki je bila postavljena zdaj 2 leti nazaj pri obstoječem vrtcu.
Tako da jaz mislim, da to so stvari, ki jih je treba na tem občinskem svetu predebatirati. Župan mora priti z njegovo usmeritvijo, mi pa moramo povedati, ali je ta usmeritev prava ali ne. Tako da še enkrat podpiramo, da se ta zemljišča kupijo, cena je ustrezna, površine so v centru mesta in ne glede na to, kakšen namen bodo v bodoče dobile, je to razumna odločitev. V redu, hvala. Teja Konrad, prosim. Hvala za besedo. Ja, glede na to, da nataliteta na Slovenskem raste, kakor sem že v preteklosti povedala, smo vsi seznanjeni s problematiko, ki ima občina Postojna, torej ne bi se zdaj ponavljala, torej pomankanje prostorov za vrtce, vendar veseli me, da ste začeli iskati rešitve, vendar, kot je bilo rečeno, te žal niso dolgoročne. Glede na to, da imamo zdaj tukaj zemljišča, ki naj bi bila predvidena za gradnjo dodatnih enot vrtca, me zanima, kako pa ste predvideli, koliko dodatnih enot naj bi se na tej kvadraturi zgradilo in za koliko otrok bi bile te dodatne enote predvidene. Hvala. Lahko odgovorim, ja, seveda. Sicer navedbe prav vse ne držijo, ni tako, ne, imamo vizijo, seveda imamo, drugače ne bi šli v nakup teh zemljišč, kar tako brez glavo. V vseh medijih je že bilo veliko govora o prezidku nove šole, ker ni malo 2400 kvadratov novih površin, 10 novih učilnic z novo kuhinjo, z veliko razdelilnico, z večnamenskimi prostori in tako naprej, celo za dvorano, za dogodke. Tako da ta prezidek naj bi nekje zagotavljal 10 let, v Postojni 10 let ne stiske v učilnicah. Medtem ko za vrtec je zgodba drugačna. V letošnjem letu so proste kapacitete za naslednje leto, recimo v lanskem letu. Jih ni bilo, smo čakali do polovice šolskega leta, da so se te nekako izpraznile in potem popolnile. Tako da vrtec, vpis v vrtec niha, ne raste konstantno kot vpis v šolo, je pa to idealna lokacija za gradnjo vrtca in sicer v izmeri 1300 kvadratnih metrov, 13 ne učilnic, pač pa oddelkov, 13 oddelkov, za koliko otrok ne vem, ker oddelki so različni, odvisno od starosti otrok, od 14 pa mislim, da do 24. Torej 13 oddelkov v tem vrtcu, ki naj bi bil predstavljen v jesenskem času, kot je prosil gospod Zvonko Črnač, v jesenskem času za šolo pa potekajo že vse naloge in sicer, kot je bilo rečeno, naj bi že v juliju mesecu šli v razpis za pridobitev oziroma razpis za izvajalca in pričeli z gradnjo nekje konec leta. Tako da te parcele so pa, ja, bile so tudi resnično namenjene tudi gradnji, bodi si blokovskemu naselju ali pa neki infrastrukturi za javno uporabo. Prva parcela, ki se dotika teh parcel, je že občinska, to je tam, ker je okotroško igrišče in se nadaljuje naprej v nekem sklopu šolskih in vrtčevskih objektov in smo smatrali, da je tudi resnično dejansko idealna lokacija za mesto, za še en dodaten vrtec z 13 oddelki, mislim, da je 1400 kvadratov. Hvala. Zaključujem razpravo. Torej, predlog sklepa je na straneh 5/2. Občinski svet občine Postojna sprejema tretjo dopolnitev letnega načrta razpolaganja z nepremičnim premoženjem občine Postojna za leto 2018. Osnova za izvedbo posameznih razpolaganj s premoženjem je posamičen program ravnanja, katerega sprejme župan občine Postojna. Prehajamo na glasovanje, sedaj prisotnih 23 svetnic in svetnikov. Ne, pozdravljen. Prosim za glasovanje. Hvala. 23 za, nihče proti, sklep je sprejet. Zaključujem četrto točko dnevnega reda in smo pri peti točki, pri zadnji točki in sicer pobude in vprašanja in odgovori na pobude in vprašanja. Odgovori na pobude in vprašanja prejšnje seje so v gradivu na straneh 5/1 do 5/11.
Odpiram pa prijave k pobudam in vprašanjem. Prej pa bi prosil, samo da se opravičujem, preden bomo pač podajali pobude, naj vas še obvestim, na prejšnji seji smo predlagali, da se, oziroma sprejeli sklep, da se imenuje delovna skupina za Počak. Sam toliko v vednost, delovna skupina je bila imenovana, delovna skupina se je že enkrat sešla, smo redno v kontaktih, v ponedeljek se stane drugič. Naj pa povem, da smo včeraj poslali tudi protestno noto na Ministrstvo za obrambo Republike Slovenije in sicer zaradi podaljšenega urnika delovanja s noči in pa danes po noči do 2 zjutraj, kar ni v skladju z dogovori, kot smo se dogovarjali v preteklem letu, ko je bila ta ura 11 zvečer, torej so samovoljno predstavili delovanje na 2 zjutraj in smo poslali protestno noto, tudi koordinacijska skupina se včeraj sestala z koordinacijsko skupino s strani MORS-a in tudi to pač omenjali in dosegli, da je bilo malo manj streljanja se noči, ne vem, kaj bo danes, ampak kot rečeno, poslali smo, rečeno je bilo, da bomo obvestili tudi občinski svet, ki bo v nasprotju, če ne bodo prenehali, kot je bilo dogovorjeno, torej ob 11. ukrepa oziroma sprejemal nadaljne ukrepe proti ministrstvu. To je samo toliko za vednost. Zdaj pa se opravičujem, gremo nazaj na pobude. Prvi se prijavil Zvonko Črnač, prosim. Ja, hvala. Najprej pobude in vprašanja, če niso namenjena samo sebi, ne, ampak so namenjena temu, da se določena stvar, ki se sprašuje oziroma se zahteva razlago, pojasni. In to, kar sem jaz zdaj dobil glede mojih vprašanj, je milo rečeno nedostojno. Ne. Nedostojno. Tisti, ki je te odgovore pripravljal, si ne zasluži plače. Če je v ozadju župan z njegovimi usmeritvami, si tudi on plače ne zasluži za to. Torej, če mi nekaj sprašujemo, ne sprašujemo zaradi tega, ker bi bili osebno radovedni, ampak zaradi tega, ker to izhaja iz vprašanj ljudi, ne? Jaz vem, kako da tam, to vam ni jasno. In če jaz vprašam, zakaj se ni uredila ograja med Kosovelovo in športnim igriščem, ki je bila obljubljena že pred 2 leti in mi odgovorite, da je zdaj pa predvideno v proračunu za letošnje leto in mi ne napišete, kdaj se bo to zgodilo, potem niste upravili domače naloge, oprostite. V letošnjem letu? Ne, jaz želim vedeti, kdaj se bo ta ograja naredila, ker pred 2 leti je bilo obljubljeno, da se bo naredila in se ni. In se ni. In zdaj želim imeti odgovor, kdaj se bo začelo in kdaj se bo končalo. In nekaj podobnega glede kanalizacije, ni predvidenih sredstev v proračunu. Ja, torej kaj? Zdaj na Kosovelovi ne bo še 100 let kanalizacije ali kaj urejeno. Ne, če vprašamo nekaj, želimo vedeti odgovor. Ne, vizijo. Kakšno vizijo ima občina, če bo tam naredila 10 enot vrtca, zraven čez cesto bo pa morala obstoječe, ki jih je 26 ali ne vem koliko, pa poruš čez 2 leti, ker ne bodo več ustrezali standardom. Kakšna je tu vizija? Nobena. In nekaj podobnega je tukaj. Torej, kdaj se bo kanalizacija na Kosovelovi uredila? Kdaj? Po vaši viziji. Potem gremo naprej. Moja kuhinja, ne? Jaz sem eksaktno postavil vprašanje, ne? Projekt je bil blef, oprostite. Iz tega, kar tukaj vidimo v odgovoru, od 23 uporabnikov je število padlo na 10. Pa tudi, ko bo eden, ne bo blef, gospod Črnač. Ne? Se pravi, bolj racionalno, bolj gospodarno bi bilo, če bi tam 10 preko unga super luksuznega vozila Sopotnik vsak dan pelali kosilo domov. Manj bi vas stalo, kukor da furate ta projekt, ki bi umetno ustvarjen. Ne? In potem stroški, ki so tukaj navedeni, niso stroški tega projekta, oprostite. To, kar je tukaj navedeno, ni nič. Na strani 5-4. Ne? Ta kuhinja po nepotrebnem bremeni sredstva, nima nobenega učinka, ne? Ljudje ne želijo biti stigmatizirani, to sem povedal že zadnjič, se pravi, če jim je treba pomagati in pomagajte na tak način, da bo to čim manj stalo in da se bodo ljudje dobro počutili. Če lahko starejši ljudje dobivajo hrano na dom in občina to subvencionira, potem lahko pri Bogu svetemu tudi tak 10 obrokov dodatno subvencionira, tako da mi jih pripeljete na dom. Ni 10 obrokov, 10 uporabnikov, to so družine, ni dragi potrebno, moji. Ne prekinjajte me, dokler imam jaz besedo. Ja, sem jaz se manjere, zdaj ste že 3 leta župan. To so pobude vprašanja, lahko napišete te pobude vprašanja, napišete te besede, prosim vas. Napišete te besede, pobude vprašanja.
kaj vas moti? Gremo naprej. A vas moti, da je ena družina lačna? To vas moti? A za vas je to blef, da je nekdo lačen? Potem gremo naprej. Tic pri Merkatorju. Jaz sem postavil zelo eksaktno vprašanje. Ne kakšen je urnik. Kakšen je bil dejanski urnik, me je zanimalo. In tega v odgovoru ni. Zakaj v določenih dneh, ko je bila frekvenca pred velikonočnimi prazniki velika, je bil tic zaprt? Zakaj? Bil pa je odprt na dneve, ko ni bilo enega turista sred Postojne. Zaradi tega sem želel vedeti, kdaj v letošnjem letu je ta tic bil odprt in kdaj je bil zaprt. In zakaj se te stvari odvijajo na tak način, bi rekel birokratski, kot se odvijajo, kot izhajajo z tega pregleda. A mi delamo zdaj ta tic sami sebi, namenjen sam sebi, ali delamo za neko podlago tistim, ki prihajajo v Postojno. In ljudje, ki so tam zaposleni, ki nimajo ne vem kako velikega dela s turisti, glede na to frekvenco, ki je tukaj opisana, bi verjetno lahko počeli še kaj drugega, kot tam sedijo. Tako da, vsa ta vprašanja, ki jih mi postavljamo, jih ne zaradi lastne radoznalosti, ampak zaradi tega, da bi se stvari, ki niso dobre, izboljšale. Enako velja za snemanje sej, ne? Jaz ne vem, zakaj je skrivnost, kdo sodeluje pri snemanju sej, a je skrivnost, da županov sin Matic Marenčic sodeluje pri snemanju sej. Zakaj z imenom in priimkom ni naveden? Zakaj niso z imenom in priimkom navedeni sodelavci prepiha in koliko dobijo honorarje mesečno? Zakaj je pa bili? Zaradi tega, ker sem postavil tako vprašanje. Zakaj je bili, dragi moj prijatelj? Tako da pričakujem na naslednji sej eksaktne odgovore na ta vprašanja. Dodatno me pa zanima, ali občina preverja, kako koncesionari, ki imajo koncesije, plačujejo svojim podizvajalcem. Zanima me konkretno za podjetje CPK, ali ima poravnane vse obveznosti v rednem roku do podizvajalcev ali ne. In koliko jih nima, bi želel, da naslednji seji smo seznanjeni s tem, koliko teh obveznosti v roku ni poravnanih, zakaj jih ni in kako je občina v tej zadevi ukrepila. To lahko Martina vam krasno odgovori, ne boste rovo čakati. Martina, prosim, odgovor. Pozdravljeni, kar se tiče podizvajalcev in nove koncesijske pogodbe z koncesionarjem CPK-jem, so vsi podizvajalci nominirani. Čeprav malce izven zakonodaje je bila to zahteva koncedenta, zahtevali smo, da so podizvajalci nominirani in se neposredna plačila vršijo neposredno njim, tako da je ta zadeva urejena. No, jaz bi vseeno prosil za pisni odgovor, se pravi, seznam podizvajalcev, kakšen je bil rok plačil, pri katerem so zamujali z roki plačil, za koliko so zamujali in ali so sedaj vse obveznosti poravnane. Sam malce bolj bi vas prosila za eksaktno vprašanje. Govorimo zdaj o novi koncesijski pogodbi ali govorimo o koncesijski pogodbi, ki je potekla? Govorimo o CPK-ju, ki je bil in kot slišim še vedno koncesionar, tako da govorimo o stari zadevi, se pravi o koncesijski pogodbi, ki je tekla nekaj let. Ne? No, tukaj bi vas opozorila, da lahko edino, če podizvajalci niso prijavili neporavnanih obveznosti, mi z njimi nismo seznanjeni. Ne? Zadeve, ki pa imamo, bomo pa vam naslednji seji poročali. Hvala. Janez Vidmar, prosim. Dobar dan. Mene pa zanima, ali kdo vzdržuje otroška igrala v občini. Namreč zima je bila kar pestra, pa so ta igrala. Dokaj nova so, ampak že ta sneg in tu jih je dokaj načel, pa me zanima, če kakšen tu vzdržuje sploh. Je škoda, ker so dokaj nova in da bi šlo v nič. No? To je eno vprašanje. Drugo pa, kdaj se bo asfaltirala cesta tam v Mateni vasi od trafo postaje pa do tistega mosta čez Pivko, pa tam okoli cerkve v Štivanu, pa do drevestice, pa tam naprej. To je to. Hvala. Ok, hvala. Boš odgovorila? No pa dej. Jaz bi odgovorila v delu, ki se nanaša na asfaltiranje cest. Kot ste bili seznanjeni že z obrazložitvijo vanje pri rebalansu, sta bili tudi postavki vzdrževanja cest in pa uličnega sistema povišeni zaradi zimske službe. Žal smo lahko povišali postavke samo v toliko, da dejansko se bodo v letošnjem proračunskem letu izvajala nujna vzdrževalna dela cest, kar več sredstv ni na razpolago. Namreč tista cesta zdaj ni asfalt, tam se je nekaj delalo in je
pač makadam. Ni tu od zime. To je še investicija od voda. Okay. Bomo dali pisno odgovor, no. Lahko imamo točen datum. Ne točen datum, ampak v mesec. Na prvi del? No, prosim. Ja, bom odgovoril s to, ker v bistvu tukaj gre, sem podpredsednik krajevne skupnosti in že, kar se igral tiče, po Postojni, po mestu Postojna, vzdržuje to krajevna skupnost. Vsako leto spomladi oziroma tekom pomladi najprej naredimo pregled in kasneje tudi popravimo in obnovimo igrala. Je pa tu že vrsto let v pristojnosti krajevne, za mesto Postojna, govorim, krajevne skupnosti, pa mislim, da je tudi po ostalih krajevnih skupnostih enako. Ne? Je pa vedno tako, da najprej se naredi ogled in potem se sanira vse, kar je bilo. Tako da leto še nismo, no, ampak bo pa zdaj. Ne? Hvala. Teja Konrad. Hvala za besedo. Ja, gasilski reševalni center bo počasi odprl svoja vrata. Zdaj pa imajo problematiko in sicer zanima me, koliko prostorov je predvidenih za pranje gasilskih vozil, vozil koncesionarja pa vozil službe nujne medicinske pomoči, ker vemo, da vozila nujne medicinske pomoči imajo pač nepredvideno delo in dejansko potrebujejo, gre se za pranje notranjega vozila, no? Notranjosti vozila. Tako da recimo, kakor je zdaj predvideno, ne bi urgenca dostopala mimo prostorov za gasilce, da bi prišla lahko do branice. Torej, glede na to, da je še možnost to urediti, bi prosila, da to čim prej uredite. Ja, poznam to pobudo. Res je, gasilci imajo svojo pranjico, potem koncesionar ima svojo v zgornjem nastropju. Oni imajo pa tudi nujna medicina, zdravstvenega doma Postojna in pa patronažni imajo tudi svojo manjši del, sicer za notranji del. In ja, to pobudo poznam, da bi se dogovorili, da bi morali njihova vozila prali bodi si gori pri koncesionarju ali pri gasilci, kar je pri koncesionarju bolj smotrno, ampak ti pogovori zdaj potekajo v tem času. No. Ja. Ritve bo rešeno potem. Ja, ja. Andrej Poljšak. Hvala za besedo. V letu 2017 je bilo dogovorjeno, da se postavijo hitrostne ovire v vasi Koče, pa me zanima, zakaj do zdaj to še ni bilo narejeno. Kdaj bo dokončano igrišče v Kočah? Tudi me zanima, če bo to letos ali kako bo s tem. Pojme pa zanima ena bolj strateška zadeva. Lani v takem času so bile umaknjene table za prepoved vožnje težkega tovornega tranzitnega prometa čez prestrajanje Krekitnik, Matenje vas, Pivko in naprej. To je še ena od teh ignoracij države, ne? Se pravi, če nas na počki upeljajo, pa nas zdaj peljajo še tle. Ne? Zadnjič je bila ena okrogla miza glede zaprtja tega tranzitnega transportnega prometa v Kozini, zdaj mislim, da par dni nazaj. Mi se ne odzovemo na to nikakor nič, ne? In predlagam, da bi to bila točka dnevnega reda občinskega sveta, ker bi se občinski svet tudi do tega opredelil. Mi smo imeli ta transport zaprt več kot 12 let. Obljubljali so nam sanacijo nekih 11 kritičnih točk, prišli smo nekje do številke 6, med njimi je bil tudi Rekitnik, pa tako naprej, vendar več kot polovica ali pa 6 ali pa več kot polovica teh točk ni bila storjena, da bi se lahko odprl ta promet, pa se vse kljub temu, ker je pač Kozina pritisnjena, da tranzita tam čez starost ne bo več, smo ga mi zdaj pokasirali gor. Ne? E, če se prijeste v nedeljo, ne vem, tam po tisti 9. uri, ker se ta tovorni promet sprosti, en za drugim gre iz tega dela gor in tudi dol. Ne? Jaz mislim, da ta cesta ni primerna za ta način in jaz mislim, da bi država mogla najti neko rešitev, kako to rešiti. Se pravi, med 11 ali pa 15 let tega tranzita tle skozi nismo dobivali, zdaj smo ga pa dobili, govorimo v roku enega leta. Jaz mislim, da bi to bila tudi pobuda občinskega sveta, da glasujemo, da bi bila pač točka, tako tudi predlagam. Potem naslednjo
Enkrat nazaj sem dal pobudo, da bi se tu parkiranje tovornjakov v Postojni uredilo. Tovornjaki so čez soboto na delo parkirani tle pri i točki, tle spodi, ne vem, če ste opazili, 7-8 tovornjakov stoji na tistem makadamskem ptic parkirišču in pa po kompletni cesti od prilivu, se pravi, od Petrola pa dol proti Starmu Olesu, če govorim. Ne? Odgovor je bil enkrat, da se bo uredilo s tem, da se bo table postavile, tabel ni. Ne? Tam se da elegantno urediti. Jaz sem njih zadnjič se pelil mimo, enoketno se postavi in ne bo več doben parkiral. Tle prticu. Ne vem, 4-6 metrov ketne se kupi, se dene z enega konca na drugem, doa štablička in je končano parkiranje. Krati me pa zanima, ker takrat so rekli, da bo te medicinski inšpektorat reagiral, ker table prilivu pa namreč so postavljene. Vendar se jih dobeden ne drži. Ne? Recimo jaz mislim, da včeri sem se pelil, zvečeri so bili nami 4 kamioni tam skozi. Ne? Se pravi, je tabla prepovedno parkiranje, ampak če jih dobeden ne sankcionira, verjetno bojo se vsi tam. Jaz razumem stisko kamionistu, da se nimajo kje ustaviti, ampak to mora DARS urediti, ne pa mesto Postojna. Da so te romunski, makedonski, ne vem, tovornjaki po noči samo prespijo tam, to ni v redu. Ne? Se pravi, skrene za ceste, spi, dvema pusti, samo smeti in zjutro gasa naprej. Ne? Tle, jaz mislim, da mesto Postojna ni za to no, primerno. Tako da jaz mislim, da se da na kakšen eleganten način te dve zadeve tudi reši. Ne? Potem je pa še zadnja stvar, energetska sanacija telovadnice na Prestranku. Mali bojo počitnice, želel bi, da bi se začelo tu, se pravi, pred junijem ne, in končalo pred 1. oktobrom. Ne. Tako da bi v bistvu te otroci Prestranški dobili to novo ali pa obnovljeno telovadnico pred 1. oktobrom. Ne. Se pravi, če imamo zdaj vse to podpisano, bi želel, da se ta stvar pospeši čim prej ne, in da se začne z sanacijo. In se pravi, če je kaj nujno je ta ne, telovadnica v teh prostorov, se pravi, šola bo končala čez dober mesec, ne, 8-9 razred če prej in jaz mislim, da bi lahko začeli s to sanacijo že takoj, ne, drug teden, če se mene vpraša, pa končalo do, čim prej do 1. septembra, odnosno do 1. oktobra. Hvala lepa. V redu, na nekaj vprašanje bomo kar tako odgovorili, sicer ležeči policaj najprej, ne, med Kočami in Slavno. Ja, to je debata že kar nekaj časa, mislim, da celo leto, malo trenja je med enimi in drugimi vaščani, eni bi, drugi ne bi. Sami smo se odločili, da bomo na podlagi nekega elaborata pripravili elaborat, kje lahko stojijo in kje ne, ker to je ratalo zdaj kar po dolgo in po čez posodbi morali biti policaji. Tako da, kot sem ti rekel, eni bi ga imeli, drugi ga ne bi imeli. Je pa res to, da imamo pa v letos v proračunu tudi namen, smo se dogovorili tudi za krajevno skupnostjo Slavna, da se pripravi elaborat za ureditev tiste ceste, to pomeni tudi širitev, pa sanacijo mostu. Leto samo dokumentacija, potem pa naprej. Tako da bi tudi tukaj iskali eno rešitev za umiritev prometa. Moje mišljenje je tu. Ne? Pa je treba vse policaje ležeče pobrati, napisati elaborat, pa pol jih postaviti. Ne, zakaj je. Če se bo jih samo koček ustavljeno, ne bo v redu. Ne? To je moje mnenje. Se pravi, sem pa za, ja, da se uredi ta problematika. Ne? Ampak zdaj zaradi tega, če ne vem, če bi, to je tako zgleda, ne? Če bi se vaščani Urehka pritožili, zakaj so ležeči policaji v Prestranki, ki so tam potrebni, ne? Potem ne bomo nikoli prišli do tega. To je tako zgleda. Ne? Se pravi, Slavna ne pusti, da bi ne. Koček bili ležeči policaji, kar se mi zdi meni nesprejemljivo. Ne? Se pravi, niso v vasi mišljeni, mislili so tam na vmes pred vasjo. Pri avtobusni postaji, ne bi bilo najbolj idealno. Mišljeni so pred vasjo. Ne? Zdaj, tam se vozijo dnevno, migrirajo v službe nazaj. In, ali pa recimo imamo primer v vasi, ne? Ko pol vasi bi imelo policaja, dva, polovica pa ne, ker ne morajo potem preko teh policajev s traktorji in tako naprej. No, če smo pri tem, kdaj pa bo ta elaborat? Bo, kmalo, letos. Lahko grem naprej. Nas je to so seznanjeni. Potem igrišče, zdaj se dela ta, na igrišču se dela, pomagi mi neka koča, večnamenski prostor, ja, in v sklopu tega se bo tudi potem, tako je dogovoreno, delalo korak po korak še tisto, kar je igral še potrebno. Ja, v letošnjem letu bo koča končana, zigrala pa ne vem, te ne moram zagotovo trditi. Cesta, tranzit,
O tem tranzitu smo govorili na zadnjem srečanju krajevne skupnosti, pa krajano prestranka. Ne? In ja, to je preč problem. Podali smo nekaj predlogov, kaj in kako, in jaz se strinjam z Andrejem, lahko damo na glasovanje, lahko pa upišemo, da bomo na naslednji seji imeli točko o problemu tega tranzita kamionov skozi Pivško dolino, ki je bila sproščena res pred nekaj leti. Ne? Ja, jaz kar predlagam, da se glasuje in da je pol točka prije gor z vsem, se pravi, od statistika, koliko je tega tranzitnega prometa, tu se vse da dobiti, na Darsu tu vse hranijo. Ne? Hvala. Bomo pripravili zdaj sklep, pa preden pripravimo sklep, Martina, ti prosim še za odgovor o energetsko sanacijo. Trenutno nismo dobili še od Ministrstva za infrastrukturo sklepa. Takoj po prejemu sklepa je tudi dogovorjeno z zasebnim partnerjem, da se prioritetno rešujejo šole, ki morajo biti rešene v času počitnic. Tako da dejansko čakamo ta trenutek državo. Ne? Ker drugače nimamo zaprte finančne konstrukcije. Ne? Nemamo še evropskih sredstev. To je problem. Tako da zasebni partner je izbran, je pravnomočno izbran, z njim pa ni podpisna pogodba, dokler nimamo dodeljenih sredstev, ker nimamo zaprte finančne konstrukcije. Pa se vsaj približno ve, kdaj to bo, je to skrivnost ali kaj? V razpisu je bilo določeno 60 dni, teh 60 dni je že mimo. Trenutno so bile na projektih vsebinske dopolnitve, skozi administrativno dopolnitev smo šli, skozi vsebinsko smo dobili neko manjšo dopolnitev oziroma bolj obrazložitev način oziroma potem dokazovanja prihrankov, tako da točnega termina pa tudi mi ne moramo trenutno vedeti. Recimo, ja, ne, kako vidi gor. Občinski svet sprejme pobudo, da se na naslednjo sejo občinska sveta obrsti točko dnevnega reda v zvezi s tranzitnim prometom na Reški cesti. Na Reški cesti, ja. Ja, prosim. Proceduralno samo, občina ima sprejet neko strategijo obravnavanja prometa v občini. Ne? In v letnem, vsako leto bi morali imeti plan teh aktivnosti. Zdaj jaz ne vem, zakaj bi obravnavali samo eno področje, ker so kar ene zadeve, ki so povezane. Ne? To, kar je problem in kar se navezuje tudi na tranzitni promet, je tudi umestitev obvoznic, kjer jih ni in mislim, da je treba to pogojevati. Tako da jaz mislim, da bi morali v nekem širšem kontekstu, predlagam, da je to obravnavano v nekem širšem kontekstu in ne samo ta točka, ampak tudi več drugih točk, ki se nanašajo na prometno strategijo in težave v občini Postojna. To, kar je Andrej izpostavil, ta problem tega tranzita kamionskega prometa, mora se navezuje, ampak je ta zdaj res specifičen, kako ga omejiti, koga preusmeriti recimo na Kozino, kaj dosež, v tem smislu. Je pa res, kar ti praviš, da vemo vsi, da nekoč naj bi bila obvoznica oziroma avtocesta še dodatno, ne? Kje, po kateri trasi in tako. No, sej, ravno za to gre. Ampak tisto je dolgoročno, Branko, to je pa recimo urgentno, bi tako temu rekel, no. To je urgentno, ne. Ja. Lahko pa se dogovorimo pa tudi, da se v tem obravnava. Bili smo takrat v Ljubljani, pa so nam predstavljali razne variante in na koncu šli na eno varianto trase za avtocesto, ker nismo bili glih ravno, ne, nismo bili ravno zadovoljni, niti približno. To lahko tudi govorimo. Jaz bi dal raje dve točke posebej, pa se recimo ta zadeva predstavi tudi na eno sejo. No? To tudi ne bi mogla. Ja, prosim. Jaz mislim, da so stvari zelo povezane. Ne? To, kar Brane predlaga, je smiselno. Rešitajo ravno v obvoznici za naselja Rakitnik, Matenja, vas pa Prestrank. In ob obravnavi te točke, mislim, da je prav, da slišimo, kako delec so priprave na to obvoznico, vemo, da Bistriška je narejena.
Pivška je tik pred začetkom. Leta 2012 so se župani in podžupani na mojo takratno pobudo dobili na kmečkem turizmu hudičev od teh treh občin, Postojna, Pivka, Ilerska Bistrca, in se dogovorili, da se kratkoročno promet rešuje preko obvoznic in njihovih povezav z posodovitvijo na posameznih krakih, ki predstavljajo problematične točke. In v tej smeri so te aktivnosti šle. Bistrca ima zadevo, kar se obvoznice tiče, rešeno, Pivka jo bo imela do leta 2022, ki je Postojna. Se pravi, mi moramo ob obravnavi te točke dobiti tudi informacijo, kako delec so priprave na obvoznico. Ja, lahko. Lahko. Ampak vseeno, jaz še zmenom pravim, obvoznice vsi vemo, pa avtocesta, si šliš v San Branko, leta 38 so omenjali nekje pričetek gradnje avtoceste, ne, približno. Medtem, ko to je pa zdaj problem danes teh kamionov, ne, kateri niso vozili pred leti po tej cesti. No, sem da poskušam razložiti, zakaj. Ne gre se samo za to. Gre se, to obvoznico rabimo. In verjetno je v vezi s tem tranzitom, je pač ne se upravi razprava, je potrebno, da se upravi razprava, tudi določeni sklepi morajo biti sprejeti in tudi pritiski na to, da se ta obvoznica dejansko umesti v prostor, ker problem je, da ni umeščena v prostor. Umeščena v prostor pa ni, zato ker obstaja rezervacija prostora za avtocesto. Tako, in za avtocesto, ki pa ni v korist Postojne, ker odcep za Jelšane, če se po tej varianti, ko je ti je zdaj veljavna izpelje, je zelo slab za Postojno. To vemo. In jaz mislim, da je zato mi smatram, da je to obravnavo potrebno tudi razširiti, ker iz tega lahko pridejo povezane sklepi in zahteve pač do ustreznih inštitucij. No, to je moj predlog. Hvala. V redu, jaz predlagam, da potegnete ven tudi sklepe, ki jih je občinski svet takrat v letu 2011 sprejel. Mislim, da je bilo to v sredi leta ali jeseni v zvezi s tem. Občinski svet Postojna, a mislim, da tudi Pivški pa Bistrški. Tako da bi bilo pametno tudi tiste sklepe potegnem, da se občinski svet z njimi seznani, ki grejo v tej smeri reševanja tega umestnega časa, dokler druge povezave ne bo in ne bojo še neki časa, preko obvoznic. V redu, potem bi jaz predlagal tako sklep, recimo. Občinski svet sprejme pobudo, da na naslednji vsej občinskega sveta, občinski svet sprejme pobudo, da se na naslednji vsej občinskega sveta uvrsti točko dnevnega reda v zvezi s tranzitnim prometom na cesti Postojna Ilirska Bistrica. Pripravi se statistika, informacije v zvezi z obvoznico, seznanitev z že sprejetimi sklepi občinskega sveta iz leta 2011 naprej. Bi bilo v redu? Nekje bomo začeli, Branko. Pa boste spravili do deset podatke? Prav je, da se celovito bi... Imajo. Okay. Kako? Lahko je tudi samo to, vendar ne bo kompletno, ne bo dovolj. Mislim, da je treba, vsi vemo, da to, kar pravi zdaj Zvone, ne, da obstaja sklep občinskega sveta, ja, obstaja sklep občinskega sveta občine Ilirska Bistrca, tudi v katerem zahtevajo, da je odcep za Jelšane v Postojni in oni se držijo tega sklepa. Zdaj, tukaj pa iščemo neke rešitve. Namreč zakaj? Če hočemo najti rešitev za obvoznico, potem je treba najprej se dogovoriti, kje bo priključek, ali bo v Postojni, kar je zdaj kot najbolj izbrana varianta, ali bo to v Razdrtem, kjer je bilo tudi predvideno in kjer je bilo tudi nekje že skoraj dogovorjeno. In brez tega sklepa se ne more umestiti v prostor obvoznica. Tako da je eno povezano s drugim, če ne obravnavamo celote, bomo obravnavali nekompletno. No. Pa mislim, da je prometna strategija v Postojni akutna. Da Postojna postaja zabita, kadarkoli so problemi, ali z vremenom, ali na avtocesti,
da tukaj so neke rešitve, ki jih je treba potrebno tudi predvideti in zahtevati, da je izhod iz avtoceste na severni strani. Branko, to je zdi stvar, ko bomo dali točko na sejo, bomo tam razpravljali, tam bomo iskali rešitve. Jaz mislim, da je premalo en mesec, da bomo zemi tukaj naše neke generalne rešitve in pa sklepe. Dajmo to točko na dnevni red, kot je recimo predlagano. Nec, izvoli. Sam in medklic, seveda. Jaz mislim, da je dobro, koristno in predvsem korektno, da se zapiraš v Ljubljano na ministrstvo za infrastrukturo, pa se malo pozanimeš, kako je ta, kar je pravo Brane, pa Zvone, ali Voznica, ali Jelšane, ali Razdrto. To mislim, da je, boš s prve roke seznanjen in boš vedel, pri čem si, ker če ne bomo tukaj govorili. Ne, se vem, če sem, jaz sem vsak teden sem prnik, pa ne zaradi tega, zaradi kolesarske poti, zaradi Staravaškega mostu in tako naprej, tudi ta obvoznica se zmerno pogovarjamo, ampak vem, pri čem sem, zato pa sem rekel, bomo mi pripravili, kar imamo, in naslednjič, ko bomo imeli razpravo, pa bomo videli, kaj manjka, kaj je tisto, kam bi zapeljali, kako bi peljali zgodbo naprej, ne. Prioritetno je pa res ta problem s temi kamioni, kateri niso, takrat so bili malo zlobirani strani transporta, res, kaj bistice mislim, da, ne, kakor se spomnim, ampak tega ni več, zdaj so pa to samo tuji kamioni in po statistiki prekrškov so to dejansko romunski, bulgarski kamioni, kateri vozijo dol v reko in nazaj, ne. O tem bi se pogovarjali. Tako da jaz predlagam ta sklep, da ga sprejmemo, pa lahko naslednjič gremo naprej z neko pobudo za naslednjo sejo. No. Preberem še enkrat. Ni treba, torej prisotnih je 23 svetnic in svetnikov, prosim za glasovanje. Za je glasovalo 23, sklep je sprejet. Naslednji se je prijavil Marjan Nagode. Marjan, prosim. Zanima me, kdaj se bo začelo z zarisavanjem črt plavih parkirnih con na Cankarjevi ulici po novem odloku. To smo sprejeli že oktobra meseca, če ne prej. Kolesarska sezona se je začela in bi bilo dobro čim prej namestiti tiste table, o katerih smo se dogovorili jeseni, da se bodo namestile. Zanima me, če je občina potem, ko je poplačala vse gospoda Batagela, če je mogoče stopila z njem v stik, da bi ga poprosila, če lahko sprosti parkirišče, ker je v Postojni akutni problem s parkiranjem, posebno zdaj, ko se tam gradi, je po zelenicah posod parkirajo ljudje, tam pa je prazno, samo če ste ga vprašali in če je kaj odgovoril. In pa smetišče v industrijski coni, ko sem že 4-5-6 mesecev nazaj dal pobudo, da se tisto reši, ker je tam ogromno vse nesnage. Čez en mesec jih je obiskal sicer inšpektorat in potem pa ni bilo nobenih več reakcij. Tisto smetišče se pa kar kopiči in kopiči. Tako da bi prosil, če lahko občina na inšpektorat naslovi, da urgira in ker se ve, kdo je tam krivec in kdo tam odlaga. Hvala. Hvala. Tina Klanšek, prosim. Do naslednje seje eno časovnico sanacije javne razsvetljave. Kdaj? Kje? Javna razsvetljava, kot je bilo, mislim, da že na eni izmed sej povedano, je eden izmed sklopov tudi javno-zasebnega partnerstva. Pogojena je z podpisom pogodbe za energetsko sanacijo. Takoj, ko bomo imeli odločitev ministrstva za infrastrukturo, bo podpisana pogodba z zasebnim partnerjem, tako za energetsko sanacijo, kot za javno razsvetljavo in takrat bomo lahko pristopili tudi k sanaciji še vseh ostalih investicijskih del. Tako da do naslednje seje, če bo odločitev, bomo tudi časovnico lahko dali.
V redu. Dajem pobudo, da se do naslednje seje naredi popis stvarne dediščine v občini Postojna, ki je v lasti občine Postojna in se nemudoma začne s zaščito objektov pred propadanjem. Predvsem gre tukaj za ta naš grad v Orehku. Imeli smo postavko, na kateri so bila rezervirana sredstva za čiščenje in košnjo okoli tega objekta. Objekt je v katastrofalnem stanju. Letos pomladi je padla streha v srednjem delu tega objekta. Tam, kamer so bili hlevi, je nezaščiten objekt, je nevaren za obiskovalce, za vaščane. Poleg tega objekta je tudi lipa, ki je naravna dediščina državnega pomena in mislim, da je skrajni čas, da se začne, če ne z drugim, s popisom in z očiščenjem okolice in košnjo okoli tega objekta. Gre pa, kot smo slišali na zadnjem posvetovalnem svetu, še z številne objekte tudi po drugih krajevnih skupnostih in prosim, da se to čim prej začne konkretno urejati. Tretja stvar so prikazovalniki hitrosti po krajevnih skupnostih. Tudi pri tem je bila obljuba že na začetku mandata, da se bodo postavili. Kot smo slišali tudi na posvetovalnem svetu, je tle Ubelsko Oreh, ki še zdaj niso postavljeni in zanima me konkretno, kdaj bo narejen konkretno ta elaborat za postavitev tudi hitrostnih ovir. Četrta stvar, problem tovornjakov je tudi po vaseh, kljub temu, da so znaki o prepovedi tovornega prometa se po vseh pojavljajo težki tovornjaki. Jaz bi predlagala, da se redarstvo mal bolj vključi v kontrolo tega prometa po vseh. In peto vprašanje je glede sanacije ceste med grobščami in regionalno cesto Postojna Pivka. Kot je slišati, se ta cesta ne bo sanirala v celoti, ampak delno, pa me zanima, če je res tako, da ne bo v celoti, zakaj se ne bo v celoti. Hvala lepa. Ma to bomo dali pisni odgovor, edino zadnji odgovor ti pa lahko dam, zakaj, zato ker ni potrebno. Se bo tam ker je v najslabšem stanju. In sicer to je od ceste, kjer Makadan zavije proti Zalogu, naprej proti grobšam, do dela, kjer je bila zdaj obnovljena v sklopu vodovoda, napeljave vodovoda. To pomeni par sto metrov, to je klanc navzdol čez mostove, je pa res, da treba pa tam urediti tudi mostove, zaenkrat bomo zaščitili bankine, same mostičke pa ne bi se urejalo kasneje. Ne, bo preplaštena, kako sem rekel, tisti najslabši del in tam, kjer je pač potrebno na teh mostovih, samo niso to ograje, ampak kako naj temu rečem, pač bankina, no, tisto se bo zasilno se bo saniralo, ne. Ampak to ve tisti, ki je postavil vprašanje, smo govorili. Nač, dobro. Kdo? Andrej? A ne, spardam, se opravičujem. Izvoli. Hvala, sej bom čist kratek. Zaradi gradu Orehek. Meni zdaj spomin, da ti imamo nazaj za Krajnarjevo grobnico, na kakor jo ne smo mogli. Tukaj ni nekdo šel na ministrstvo oziroma na tist njihov del, ki je v Gorici za dediščino, in se to rodilo. Torej, to je pot, ki tebe čaka ali na ministrstvu ali pa zavod v Novi Gorici in korak za step by step pa bo tudi ti zgrad. Je pa velika tista, velik zalogaj, tako kot kar Hasberg. Lahko celi Postojni povem, denar za obnovo Hasberga je v Italiji pri enem od bivših lastnikov, ampak stvar se ne premakne. Hvala lepa.
V temi trenutki jaz razumem, da ni denarja za celovito obnovo gradu Orehek, ampak predlagam tisto minimalno in tu je prekritje strehe, da objekt zaščitimo z nadaljnih 50-100 let, da ne bo propadal. Samo to. Mogoče ne letos, ampak v naslednjem letu. Letos pa si želim, da se bo pokosila in očistila okolica tega objekta, kar je v občinski lasti. Hvala. V redu, hvala. Ja, mislim, da ni več nobenega. Hvala za... Ne bomo pisali, stanko pusti. Zaključujem 30. redno sejo občinskega sveta. Lep večer še naprej.